Lih med kosilom, ker sploh nisem pričakoval, je danes pozvonil poštar, da ima zame en paket. In še kar velik paket in zdaj me res že pošteno zanima, kaj je to tle noter. En note. Iz vsega srca se vam najlepše zahvaljujemo za izkazano zaupanje v letu 2018, naj bo tudi prihajajoče leto 2019 polno uspehov ter obarvano zadovoljstvom in srečo. Operiauto.si. Po moje jaz ne dobim veliko paketov, ki bi takole dobro dišal. Dve fajn nalepki. Hand wash only. To direkt pride za naj na avto prav. Ker so res samo hand wash. Pa še ena zadeva je tukaj noter, ker se mi sanja v bistvu, kar vem kaj je, ampak nisem pa še prepričan, kako bom to zvonil. Pa dišava, dve dišavi za avto, ko dišita po češnji. To je tako moj najljubši von, po moje, Primož se bo zdaj smel, ampak jaz vse sladkarije kupujem z okusom in vonjem češnje. Zdaj pa še ta največja stvar, ki je tle noter. Pa res velika. Pa v bistvu detailing planner. Zdaj jaz sicer penem sam svoj avto, ampak mislim, da bo ta koledar lih prav velik za moja pranja, tako da si bom mnoho značil, kdaj sem ga opravil, kdaj sem ga povoskal, take stvari. Ja, nič, Operi Auto, najlepša hvala za tole presenečenje. Mi pa bova z veseljem še naprej vaše stranke, ker res sva zelo zadovoljna z vsemi zadevami, ki jih kupva pa dobiva pri vas, tako da na 2019 pa še več stvari. Zdaj pa bi jaz izkoristil še to priložnost, da vam pokažem še najin koledar, ki sva ga dobila pred parimi dnevi. Evo ga. Tisti, ki ga še niste naročili, link bo spodej. Lahko vam pokažem recimo enega od mesecev. Evo, lih mesec maj, Fiesta ST, pa tudi ostale fotke so zelo hude. Tako da, to je to. Spremljite še naprej najine videe. Ta mesec jih bo še kar nekaj, ker sva bila prejšnji teden res zelo, zelo pridna. To je to, se vidimo. Čau.